Juri Zrnec, pozdravljen. To ni tvoj prvi beket oziroma prvo srečanje z beketom. Ne. Si že čakal na Godoja. Čakal in dočakal, ne, rečemo temu. Ni prav, da tako govoriš z mano. Oprosti. Rekl sem oprosti, sem slišal. Klov pa hem. Sto en brez drugega ne morta, ampak gledaš te dva človeka, ki se mučta. Ker tu je izključeno vse, ne? Pokrajina, ki on ustvari, Beckett je pravzaprav en dezorientiran hermetičen prostor, zaprt prostor, kjer ni več nobenih impulzov od zune, ne? Kar je strašljivo. Ne? Tako da ta igra s smrtjo je vedno dvojna igra. Ne? Po eni strani bi rad že, da je, ne? Ko pa pride tako blizu, da postane materializirana, ne, in to se dogaja v tem tekstu, takrat pa kar naenkrat si probam vzeti še en trenutek. Ne. Nekega dne se boš rekel, utrujen sem, usedel se bom in se boš usedel. Potem se boš rekel, lačen sem, vstal bom in si pripravil nekaj za jest, ampak ne boš vstal. In ključ odhajanja je prav to, da tiste najbolj nepomembne stvari odpadejo in ostane res samo še bistvo. To pa je odnos.